Thank you.
Pametni telefon iPhone-a. Pametni telefon. Pa je to. Post Gabriel. Zdravo, kdo si? Lahko me kličeš IPH7. Kako pa lahko jaz tebe kličem? 0415409644. Ok. Lepo te bilo spozno. Ali se greva igrat? Prav. Wow, 987, no rekord! Imaš ključe? Nimam jih. Zdaj ni časa za skrivalnice. Mislim, da se morava o nečem pogovoriti. Kje so ključi? Ali se spomniš svojih staršev? Ne. Si jih kdaj videl? Pa ti pravim, da jih nisem videl. Pa ti jaz povem, da si jih videl. Nisem to, kar misliš. Ne jezi se, nisi edini, ki me nisi mogel izklopiti.